Ja, jaz sem 65 let oženjen, ja, sva z ženo zelo srečna. Zdravljen se jaz ne vidim, žena je invalid. In če hočete biti toliko časa oženjen in da se vam ni treba ločiti, a ne, potem morate imeti v sred med vama eno prosto erotično cuno. Pa če se vam sreča zgodi, če vas na ženska natla vrže, pa policijo ubijete, pa morate potem.